Chemetsu smo specializirani za funkcionalno izdelavo prototipov, unikatnih izdelkov in malih serij. Vsaka tehnologija ima svoje prednosti, odvisno pa je, kdaj jo uporabimo in sicer glede na to, kakšen kos želimo imeti. Ločimo jih na FDM, SLA, PolyJet, SLS, MultiJet Fusion, HSS, Voxeljet, vosek, plastika, pesek, se pravi gre za način strjevanja materiala. Same tehnologije se razlikujejo glede na to, kakšno površino želimo doseči, iz kakšnega materiala želimo imeti kos, kakšen je sam način izdelave, kakšen je rok izdelave, odvisno pa je tudi od tega, ali želimo printati en kos ali večjo količino le-teh. Vsak print zahteva dodatno končno obdelavo za dober izgled. V naslednjih dneh vam bom predstavila vsako 3D tehnologijo tiskanja posebej.